Največja razlika je tu, da praktično vsaki trening je nekaj novega. Ne? Vsaki trening je neka vaja, ki sploh ne veš, da obstaja. Ne? In vsaki trening je nekaj presenečenja. Ne? V glavnem, nikoli ni enolično, nikoli ni, nekaj ista skupina vaj. Ne? Vedno je neka raznolikost, pestrost vaj in meni je tu neka tista dodatna vrednost. Jaz sem Sašo Aleksander Lubej, po poklicu sem policist, stanujem pa v Šentilju. Jaz sem v zadnjem času opažal, da mi nekako je primanjkovalo neke volje, motivacije, da bi treniral doma, zato sem iskal neki gym, kjer bi bila neka možnost neke organizirane vodene vadbe v neki manjši skupini. Predvsem sem si želel, da je stalna prisotnost neke osebe, se pravi trenera, ki te ves čas podbija in motivira. Pa prav tako sem iskal neko varianto, da ponuja možnost treniranja zgodaj zjutraj. Želel sem si opraviti trening pred službo, recimo ob 6 zjutraj in M2X klub je vse to nudil. Jaz sem se odločil, da ga prijem obiskati in sem se prepričal, da dejansko to, kar sem iskal, sem tukaj našel. Pomisleki so vedno, ne? Ker ne na zadnje dan danes imaš teh fitness centrov, teh gymov ogromno in si je težko nekako odločiti za nekaj pravega, ampak glede na to, da je že nekaj mojih sodelavcev, nekaj mojih prijateljev treniralo pri tebi, sem nekako vedel, da bo to neka prava stvar in da bom se odločil za neko dalj časa trajajoče sodelovanje. Prva sprememba sem opazil že po prvem treningu, ko me vse bolelo. Ne? Pa enih prvih par treningov so bile spremembe, ker sem čutil neke bolečine v mišicah, muskel, fiber. Drugače pa nekje po enem dobrem mesecu sem začel nekako opažati, da je neko počutje boljše, da je forma se malo dvignila, ne vem, določene vaje sem lažje opravljal, ne vem, pri nekih potiskih, pri dvigovanjih sem lahko večje kilaže dvigoval. Nekako po dobrem mesecu sem opazil neki bistven napredek. Jaz zdaj treniram tu dobre 4 mesece. Meni je največji uspeh vsak trening posebej. Jaz štejem kot uspeh to, da trening upravim, da pri tem se dobro počutim. Ne nazadnje, se veš, Matic, jaz pri vsakem treningu uživam tu in neko se vzamem pauzo, pravim, da uživam zraven. Ne nazadnje, tu tudi je dobra energija med vsemi člani in meni je uspeh vsak trening. Če pa gledam nekako malo bolj kot celoto, pa mi je uspeh, neko boljše počutje, bolj sem napolnjen z neko energijo. Nem zjutraj, šestih tu pravim trening, grem v službo, sem bistveno boljše počutim, kot če ne je bil na treningu, me napolni z energijo za celi dan. Ne vem, če grem po službi na trening, ne vem, pol lažje neke tiste službene probleme tukaj predelam in prijem domov z nekako bolj prazno glavo in mi je, ne vem, vse skupaj lažje. V glavnem, treningi mi omogočajo, da se lažje spopadam z nekim tem napornim tempom, ki ga pač dan danes živimo. Lažje grem skozi vsakdanjik in se pri tem dobro počutim. Tu v samem gymu pa se še malo zabavam in mi je res fajn. Zdaj, jaz, če izhajam iz sebe, jaz recimo, zdaj, odkar tu malo bolj redno treniram, tako sem že povedal, se bistveno boljše počutim, imam več energije. In pa nimam več tistih nekih občasnih bolečin, sem imel ali te vrato nekaj boli, ali te v križu nekaj boli. No, to si imel neke bolečine, ne vem, ali si imel neke bolečine, ki nisi vedel, odkot so. Ne. In zdaj, ko imaš to neko redno vadbo, ko z to pestrostjo, raznolikostjo vaj, ki jih tu pri tebi upravljamo, se nekako, ni nekih teh bolečin, no, razen tistih bolečina v mišicah in se nekako boljše počutiš. Dobro je tudi to, da se recimo v nedeljo, ne vem, odločiš, kako boš ti se treniral, možno se tu nekega prilagajanja, se pravi, da je ta program oziroma možnost treningov je dokaj fleksibilen, ki se ti prilagodi. In pol, ko veš, da všel na trening, ko se daš neki cilj, danes imam trening in greš na in je to nekako, je neka kontinuiteta treniranja, ne, in je to neki veliki plus. Meni je to super, ne, ker ne nazadnje ne rabim skrbeti za varstvo, ne? Se pravi, če prejemo oba trenirati, ne rabim skrbeti za varstvo. Recimo, hčerka moja, 3-letna, se tudi tukaj dobro počuti.
Pa ne nazadnje jo že počasi vpeljuješ v neki zdrav način življenja. Ne vem, otrok to videva, ne vem, da starša hodita na trening, da trenirate. Ne, tudi doma se pogovarjamo, reče, jutri idemo na trening. Ne, in še to neka dodana vrednost, ker nekako prenašaš neki zdrav način življenja, neki zdrav življenjski slog na svojega otroka, ne, ki to ne vem, že od malega spremlja in jaz upam, da bo se nekako nadušila tudi sama na tem in ne vem, videla, da neki zdrav način življenja je to ne. Največja razlika je tu, da praktično vsaki trening je nekaj novega. Ne. Vsaki trening je neka vaja, ki sploh ne veš, da obstaja. Ne. In vsaki trening je nekaj presenečenja. Ne. V glavnem, nikoli ni enolično, nikoli ni nekaj ista skupina vaj. Ne. Vedno je neka raznolikost, pestrost vaj in meni je tu neka tista dodatna vrednost. Ko že misliš, da že vse znaš, ne, pa priješ na trening, pa se ena vaja, ki si jo do zdaj delal, ne vem, spremeni malo drače, ali se da kak kilaže, ali se malo neka izvedba spremeni in je ta neka pestrost, raznolikost, no, to je meni zelo vredno. Nikoli ne veš, kaj bo. No. Ta gym pridemo vsi z nekim istim ciljem, ne, se pravi nekaj isto misleči, ne, pridemo sem, da bomo nekaj naredili za sebe, da bomo trenirali, ne, in ko imaš ob sebi neke isto misleče ljudi, ki prijo z nekim istim ciljem, je tudi pol neka energija med nami boljša, ne, in je pol trening dosti lažji, ne, pa ne nazadnje se še tudi malo zabavamo, malo smijimo, malo, ne vem, tak neka tista, malo se pikamo, malo zdrava zabancija, ne, in je pol trening lažji, dosti boljšega narediš in ne nazadnje tudi se z veseljem vračaš, ne.